Onega gospoda, od strana oni strani, da dogovorite se njima. Ne, ne, sve pustim tako. Albo treba ruš podret. Bravo! Mater, mater, težki fotoaparat. Jo. Ne, zdaj slika, zdaj bo ta slekla. Eh, sve za dosti. Dosti je, okej. A to pa je elegantno, ne? Je, je, seveda je.
Vse skupaj je nastalo v Facebook skupini Prva gimnazija 1980. Mnenja so se kresala, skratka več nas je bilo. Jaz pa potem rekel Alešu, dajmo to narediti, bom jaz malo pomagal. Strokovni del je pa tak on dela. Strokovni del on dela in natančno je pa vse skupaj povezano z zgodbo iz leta 80, ko je Aleš že popravljal uro, takrat je malo za čopiči zmanjšal kazalce, danes pa pač smo naredili, tako mora biti. Super. Gospod Brimo Špremzl, da je pravzaprav... Posnel cel video. Ne, pusti cel video. Ti zdaj povej, kakšna je tvoja vloga pri tem projektu? Moja vloga je tu zraven zjala, prodajam. Sem pa tudi dal na razpolago nekaj fotografij iz svoje zasebne zbirke, kjer hranim par posnetkov prve gimnazije z uro, kjer se vidi, da so te elegantne rimske številke na številčnici gornji. In to je bila tudi pomoč pri izdelavi tega, kar so danes povlekli gor. Evo, tukaj je Aleš Lomberger, gospod Lomberger, kaj boste povedali, kaj je pravzaprav to čudo za nami? To je za nami, to je ena starejših mariborskih ur. Čekaj, hočeš reči, da je ta mehanizm bil tu, prej še? Ta je iz leta 1873. In je verjetno najstarejša civilna ura v mestu. Cerkvene so starejša najboljši, vsaj tiste na stolnici. Pa še kakšna druga mogoče in ta ura je zdaj popravljena. Mehanizem je popravil urar Ivan Zrnko iz Lenarta. Izjemno lepo ga je popravil, restauriral. Celo uro je razdaril, vse je skrbno očistil. Torej, mehanizem je tudi restauriran, popravljen danes? Ja, s tem se... Oziroma, letos? Letos, ja. Letos pomladi bo mehanizem popolnoma popravljen, tako da je ura zdaj hodi vsake par dni urar sem pogledati, če treba še kaj fina nastaviti, da bo na sekundu točna. In je res briljantno obnovljena. No, številčnica je pa seveda krona, ali pa kako je rekel, višnja na torti, jagoda na torti. Vem se posneti tole zadevšno. Kaj pa je tisti zvonec tam? To ura poganja? Šolski zvonec, ne več. A ne? To je bil šolski zvonec. Edini civilni zvonec. To je pravzaprav pomembno, ker ne, Rotoš ga ima tudi, ne? Rotoš ima tudi. To nisem. En je civilni, en je civilni. Gremo mi pa skusiti bliže. Vidite tukaj. Dan, dobro paši. Ali še najprej slabe, pa bomo povedi, ne? Ne, bomo se tako povedi. Jure, kaj delaš zdaj? Kaj je to, zakaj?
Kaj je gips ali to, kaj je lepilo? Lepilo. Kakšno lepilo? Za plovanje keramike, stekla. Iz Nemčije smo ga vozili. To se torej z lepilom prilepi. Takšni sloj. Prosim. Kaj je to, Aleš? Kaj je to? Okvir, ali kaj? Vrvaka, mehka guma. Aja, pardon, neumnemo vprašanja. Zoom ne dela, tak da sta tak mala. Se ne vidi, ker sta mala, ker zoom ne dela. Ne. Aba maha ta lepo. In kaj bo zdaj še treba narediti? Malo mi opišite, no? Vse, vredo. Bravo! In občutki? Mojstri? Tako da bi ga... Da bo že neko bedarijo rekel. Ja, daj! Gre bedarija v zgodovino, ajde! Nič, ne, v zgodovino. Tam možda ga zasukat, ne? Ne gre tam na malo, bolj visoko, moramo da... Ja, to moramo da zato.